Že od malega, pa če sem čisto iskrena, sem se vedno predstavljala, da bi poučevala, da bi bila v neki interakciji z ljudmi, ampak je potem nekako priporočila spodbude, trendi izobraževanja, nekako mi je bilo sugerirano, da mogoče pa ekonomija tudi ni tako slaba izbira. Potem pa je splet življenjskih okoliščin mi pripeljal do neke malo večje življenjske prelomnice. In takrat sem se potem vpisala na pedagoško andragoško izpopolnjevanje. Tam pa so se potem začele naprej odvirati poti sodelovanja, delo z različnimi ciljnimi skupinami in tudi na različnih področjih. Potem pa se je začel nabor kandidatov. Ne bom lagala, šok. Strah. In v prvi vrsti dvom vase. Ob prvem srečanju vame je zrlo 15 posameznikov, nevsakdanjih, učečih se, nemotiviranih, na njihovi strani veliko nezadovoljstvo, v meni pa je rojilo 6 mesecev. Kako? Tudi jaz sem mislila, da sem superman z vsemi informacijami, energijo, ker sem z veliko mero empatije, sem menila, da lahko pomagam vsakemu. Verjetno bi lahko, ampak mogoče si ta oseba na drugi strani ni želela. Veste, to so posamezniki, ki mi je malček v življenju zdrsnilo. Z ogromno nekimi etiketami, predispozicijami in na drugi strani, da lahko ta oseba pelje program in delo za to ciljno skupino, mora biti v prvi vrsti odprtega duha, brez kakršnih koli sodb. Kajti kje pa piše, da jutri mi nismo na njihovem mestu. Udeleženci so bili, tako rečejo, neka brca, da si dejansko začel ozaveščati, ne več potiskati stvari, zato ker se je potrebno najprej, da opolnomočiš sebe, nenazadnje tudi, da si zelo kritičen do sebe, da raziščeš sence, ki so ti nastavljena ogledala, in pa da dejansko tudi na strokovni plati rasteš, ker sicer ne moreš dajati relevantnih informacij tej ciljni skupini. Samorefleksija je introspektiven proces razmišljanja o lastnem delovanju, odzivih, prepričanjih, vrednotah in odločitvah v različnih profesionalnih situacijah. Predstavlja pomemben mehanizem profesionalnega razvoja. V tem procesu izobraževalec analizira svoje izkušnje, jih simbolno prevrti nazaj ter preizprašuje lastne odločitve in odzive. S tem zmanjšuje impulzivnost in razvija bolj premišljeno strokovno presojo. V kompleksnih situacijah se odloča med različnimi možnostmi delovanja in izbira bolj utemeljene strokovne pristope. Samorefleksija ni le pogled nazaj, temveč naravnanost v prihodnje ravnanje. Omogoča kontinuirano učenje, večjo odgovornost in avtonomno strokovno delovanje. V našem poklicu je vsekakor potrebna strokovnost, znanje. Tisto, kar se pa ne da naučiti, je pa kar nosimo v sebi, ljubezen do dela s to ciljno skupino, želja po nenehnem učenju in pa en velik kup empatije. Ko sem dobivala ta ogledala, sem začela raziskovati, zakaj je temu tako. Zakaj me določene besede, situacije,
odzivanje oseb vzbudi bodisi tesnobo, vztrepeta moje srce, zavibrira glas, začutim stisko ali pa me to razžalosti, ker me spomni na neke dogodke. Ker prihajajo zgodbe, hočeš ali nočeš, ne glede koliko delaš na sebi, ozaveščaš situacije, postavljaš meje, realno razmejiš stvari, prihajajo besede, prihajajo situacije, hote ali ne hote. Kaj mi je takrat najbolj pomagalo, so bile v prvi vrsti moje strokovne sodelavke. Ekipa, ki smo verjele, da ne glede, kaj se bo zgodilo, zaupamo, verjamemo eno v drugo. Veliko pomoč mi je bil pogovor z našo direktorico in pa možnost supervizij, se pravi strokovna podpora, strokovno delo kot nekakšno oko z nekim objektivnim delom, z neko racionalnostjo. Mogoče samo z besedo spodbudi, da si dovoliš in da zmoreš pogledati z drugega zornega kota neko situacijo, dogodek, odnos, lahko narediš premik, lahko narediš spremembo in pa delo na sebi. Velikokrat pišem dnevnik, ta moja občutja, brez filtra, brez slovničnega zapisovanja, tako kot v danem trenutku čutim. In pa zelo veliko mi pomagajo fraktalne risbe. To je pa ta moja terapija, moj odklop, mojih 5 minut, moja cona udobja, kjer sem predelala, ozavestila. V prvi vrsti pa sem imela tudi en ritual. Vsakič, ko sem šla iz delovnega okolja, sem res do maksimuma navila glasbo, zato je glasba, nek zvok prevladoval nad mojimi mislimi. Če pa le čas dopuščal, pa samotni sprehodi na mestih, krajih, kjer sem vedela, da ni veliko ljudi, se pravi, da nisem potrebovala interakcije, pogovora, da sem res lahko bila sama sabo. Sem pa potrebovala kar dobro leto, da sem prišla do te točke ozaveščanja, da kakšna je moja vloga tam. Moja vloga kot mentorja in kaj so moje dejansko naloge in te meje, do katerih lahko grem. Namreč nimam čarobne palčke, da bi rešila vse izzive, tegobe, vsa pričakovanja. Ne morem zadostiti vsem njim. Zato je tukaj pomembno tudi, da sama sebi vem, kdaj, v kakšni meri, v obsegu vam lahko stojim ob strani, pomagam. In kaj so tudi moje pristojnosti. Vem pa zase, da sem človek, ki pravim, ki nimam tega, da se izklopim iz vtičnice. Izobraževalec se pri delu srečuje s stiskami, negotovostjo, občutki neuspeha in visokimi pričakovanji udeležencev. Če ob tem prevzema tudi njihova bremena in odgovornost za njihove življenjske izide, se povečuje tveganje za psihološko preobremenjenost. Dolgotrajna izpostavljenost takšnim zahtevam pomembno povečuje tveganje za izgorelost, čustveno izčrpanost ter občutek nemoči. Samorefleksija omogoča prepoznavanje lastne meje odgovornosti ter razlikuje med podporo posamezniku in prevzemanjem njegovega bremena nase. Profesionalna distanca pri tem ne pomeni odmika ali brezbrižnosti, temveč uravnotežen odnos med empatijo in strokovno presojo. Z razvijanjem refleksivne prakse se krepi odpornost na obremenitve ter ohranja psihološko stabilnost, kar je ključno za trajnostno in kakovostno delo.
Po mojem mnenju nas današnji tempo življenja slej ko prej pripelje do tega, hočemo ali nočemo, da je potrebno delati na sebi. Če pa to predolgo puščamo nekje na zadnjem vagonu, pa pride slej ko prej do izgorelosti, nezadovoljstva in želje po menjavi službe in tudi panoge dela. Potegniti sploh v prvem letu ločnico med službo in privatnim življenjem je bilo izjemno težavno. Sploh zaradi tega, ker so se mi znova in znova vrteli prizori, odzvanjale besede in zato podpora domačih mi je bila tukaj izjemnega pomena. Pred svojo družino v domačem okolju nisem nikoli skrivala ali potlačila čustev. Odkrito sem govorila o situacijah in tudi odkrito povedala, da je bil mogoče zame naporen dan, težaven, da so se porajale stiske. Vem, da sem z družino razvila odnos in ravno zaradi tega odnosa, njihovega sprejemanja mojega delovnega mesta, načina, kako in kje delam, sem tudi njim veliko prinesla in ravno zaradi tega sprejemanja, razumevanja, lahko delam to, kar delam. Predvsem pa pomembno, da si to, kdor si. In ko se pokaže, jaz rečem, te sive lise, kar nekje so, ostale, potlačene, ampak so del naše poti, je prav, da jih ozavestimo, z metlo malo počistimo in rečemo, hvaležni smo, hvala za pot, pogledate nazaj, ampak potem greste naprej, zato ker s tem, ko boš rastel, ko boš ozavestil vse svoje male napakice, boš čez mesec, čez leto dni tako zelo ponosen nase, da si ravno skozi to samo refleksijo prišel do tam, kjer si danes. In nič se bati pogledati tudi v najbolj temne kotičke, ker včasih v teh temnih kotičkih je tako bistra pa lepa voda, da je vredno tudi tako daleč iti.